si barara, oh oh, si bibli barara, oh oh, femici, dejmo jih spoznat, preden bojo pozabljeni. Čau! Ej, kaj si v redu, ti? Ja, jaz sem kar v redu, ja. Mislim, zaenkrat se mi tako zdi, ne? Ampak ja. Psihično pa ne vem, zdaj sem ful zatopljen v knjige ja. In nimam sploh stika z unanim svetom, nisem stopil ven iz stanovanja že 5 dni. Ni na balkon grem se prepihat, ker mi je posla mi je rekla, da sem ful zatohu. In z rožami se že pogovarjam, tako da zna biti, da bi počasi se mogla tu nehati, no, ker sem malo osamljen. Ej, veš kaj, jaz bi kar začel z najino, ko bi rekel, rubriko odprtja, ne, da ne rečem otvoritveno rubriko, in sicer yeah. Vprašanja naših poslušalcev. Na ta mail, ki vas pozivamo že konstantno, da nam pišete, so dejansko prišla pisma, se pravi podcast.femici@gmail.com. Tokrat nam je pisal Živko Tihomir. Ful imam na sumu, da folk namensko ustvarja mail profile samo zato, da nam piše na ta mail, ker jim je preveč bad ali pa noče nas zafrkavati svojega lastnega mail profila. In sicer prvo vprašanje je namenjeno kar meni, pravzaprav, ne, ampak lahko tudi ti objasniš. Yeah. Imam 3 vprašanja, če ni časa, ni potrebno odgovarjati na vsa. Ne, zdaj je ful časa, ja, zdaj tudi, je. Komod bomo na vsa 3, gremo kar na prvo. V čem je fora, da je Papič vedno enako oblečen? Je to povezano s tem, da nič ne dela, ali je kaj globjega za tem? To moraš ti razložiti, stari moj. Ja, in Bergant, ne, ki ni ravno modni guru, čeprav zadnja leta da kar dosti nase in je vsaj urejen z brado, očali in frizuro, čeprav včasih tudi uspe z obleko in čevlji, me je pozval Bergant, da ne se včasih tudi kaj drugega oblečem in tehnik, ne, in ponavadi, ko mi kdo nekaj zaukaže, jaz delam kontra, tako da sem se odločil, da bom z bundo tudi poleti. Me je pa, ko je bila gostja Maja, je malo drugače, ker mi je rekla, da ne odprem, ker je noter oranžno, to se bo lepo podalo in seveda, karkoli Maja reče, Žan to stori, še dobro, da ni prepoznala tega svojega vpliva name in mi zaukazala kaj drugega, tako da tam je edina ta razlika in ni povezano s tem, da nič ne delam, čeprav ne izključujem tega, da nič ne delam. In niti ni nekaj zares globljega za tem. Tako da, Gašper, bi ti kaj pridodal, glede to, da sem te malo pošimfal glede tvoje, bi rekel, modne žilice. Modnih usmeritev, ne. Jaz bi sam rekel, da ti večinoma niti ne veš, da si pršil, kaj šele, kaj si oblekel. Tako da, mene ne čudim. Ful bi bilo fajn, ja, da ne bi skozi imel bunde, ampak po drugi strani, zdaj polet, jaz bi se šel to, da imaš vedno bundo noter. Sam zaradi teh slik, ker v bistvu, če bi jaz to na začetku naredil, bi bilo tudi boljš, zato ker bi bil tak, kaže Steve Jobs, vedno bi videl, kaj oblet za podcast, recimo. Zdaj se moram pa vedno drgač oblet, zato ki tak vem, da ti bumbar boš vedno isto. In v bistvu sam manj daješ večje naloge. Ampak veš kaj, imamo to paleto, ne? Tistih, ki imajo radi konstanto in tisti, ki imajo radi raznolikost. Ne? Tako da zadovoljimo oba dva okusa. Ne? To je pa tudi res. Drugače bi zgubili polovico ljudi. Vprašanje številka 2. Kakšna se vam zdi ideja 3 klofute na mesec? Vsak državljan bi lahko podelil 3 klofute na mesec. Ljudje, ki bi bili najbolj klofutani, bi jasno kazali, da jih nihče ne mara. Če bi vsak imel 2 ali pa 3 šamarje na razpolago vsak mesec, bi se ljudje po moje res ful boljš obnašali. Kaj misliš ti? Jaz mislim, da ja, čeprav, veš kaj, meni se zdi fajn za te, ki redno pijejo in se rdeči v lica bi imeli fajn izgovor pred ženo, lej, nisem pijan, samo ne marajo me. Ne, recimo, ne? Ja, sam nekaj se narobe povedal, ja. In po drugi strani... Pa vedel bi točno bi vedel, če si res pizde v življenje, zato ker če te 5 ljudi na tednu žge, pol veš, da si ti kriv.
Exactly. In po drugi strani sem pa razmišljal, če bi enega stalno šamarali, bi ti imel lica enaka kot podplati od nog. Veš, ojačala bi se mu, ne? Angelca Liković. In veš kaj, včasih so imeli v jugi, ne, moj stric je vojno lice. Iz juge. Ne, gledaj, pač v vojski je bil slovenski, že v penzionu, ampak v jugi, on je, by the way, med osamosvojitveno vojno je zbežal iz JNA v slovensko vojsko in so ga pol skrivali, ampak je bila pa ena tehnika, ki jo mogoče starejši poslušalci poznajo, se je pa klicala čebovanje. In to je pomenilo, da kdorkoli je kaj težil, ne, in valjda mu nisi šel razlagati, so mu samo vrgli deko čez glavo in so ga vsi šakami s pesmi in so ga stepli in je bil mir in je točno vedel, zakaj jih je dubil in pa je bilo za neki cajta mir. In čim nisi bil priden ali pa si se nekaj upiral, veš, ker so vsi, ne vem, gremo vsi to narediti in eden dela problem. Ne? In zdaj, če ne razume na lep način, ga doleti čebovanje, ne? Se mu vrže deko čez glavo, se ga nabije in se bo hitro strinjal. Ne? Tako da jaz mislim, da bi mogli čebovanje in šamaranje. Šamaranje za majhne, čebovanje za velike budale. Pa jaz mislim, da bi mogel imeti vsak šans en šus sprožiti na lete, brez vprašanj. Kam pa? V nekoga. Ampak šus iz pištole ali iz pištolce? Ja. Je odvisno, kar si lahko provošiš. Ampak da ben ne vpraša, zakaj, kako, sam puf, se pravi, to pomeni, da ti zagovarjaš to, da bi nekdo lahko nekoga ustrelil enkrat na leto. Ja. Jaz se s tem ne strinjam. Ne moraš kar streljati po ljudeh. Sel, da ima red zračno. Ok, z gumjastimi metki, da to, boli. Okay. Ampak ne umreš. Ne bo kompromis. Ja, to. Ej, veš kaj je fora? Da, meni se zdi, da če bi mi imeli orožje dostop, koliko imajo Američani, da Slovencov sploh ne bi bilo več. Mi bi se že vsi pobili med sabo. Bolj, ne bi sami sebe več streljali. Kaj bilo bolj pri roki. A to veš, da se samomore za 50% v izraelski vojski zmanjšali, sem zato, ker se jim čez vikend vzeli možnost orožja. Kaj, da niso imali orožje domov, veš, iz vojaškega roka. Kaj niso imeli kaj delati in pol so razmišljali in so se ustrelili. Ja, ja, kaj so ugotovili, da so še vedno v puščavi. Ja, okay. Ej, by the way, nekaj sem, sam hodil sem da vprašal, če se čujejo od zune urane, mislim od zadi, od zune fulenih uran. Ne, ne sliši se. Se ne čujejo, ok. Tretje vprašanje. Kako bi vedva, ne vidva, ampak vedva, rešila problem neumnih ljudi? Povsod se najdejo budale, ki najedejo, vendar jim nihče normalen ne zateži in posledično se jim vsi podredimo, tako imamo na oblasti veliko ljudi, ki jih nihče ne podpira, a vendar vladajo. To ne leti na politiko, ampak je bolj splošna zadeva. Ej, stari moj, jaz bom začel bom s politike, ker sem nekaj zanj grunto o tem, vse skoš šimfamo, kjer idioti se, pa tist, ki gre v politiko, je idiot in že od malega veš, da tist je baraba, tist je pizda, ne? Ampak pričakuješ por vsemo, kar mi govorimo v politiki, da bo je pol kadarkoli normalni noter šli. Ti že pa defolta daš videti nekomu, tudi če ima dobre na mene, da itak te bomo imeli za idiota pa za barabo, ne glede na to, kao še probo narediti, ker greš v politiko. Ja, a se ti zdi to slabo? Ker meni se zdi, da sposobni ljudje in tisti, ki lahko ful več zaslužijo, jih politika sploh ne zanima, zato ker je v zasebnem sektorju toliko več denarja, če si sposoben. Ja, itak. Tako da pač pol valjda v politiko gre. In veš, kaj je problem? Meni se zdi. Lej, če, da, sorry, papi, zdaj so bili vsi razburjeni, ki se je dala vlada večje plače in mi smo to gledali in rekli, a ko me tok? Ne, sem se znižali, ne, spet. Ja, ali pač. Hvala Boga. Najslabši PR move, by the way, tega desetletja. Pa težava je v tem, da gre v politiki tisti ustrajni, ne? In meni se zdi, da ustrajnost je dosti bolj poplačena kot sposobnost ali pa to, da veš, si inteligenten pa prijazen. Pa sam, isto je v komediji, lej, koliko ljudi bi lahko že nehalo, ampak unik ustraja, le žerjala. Veš, kaj imam jaz občutek, da bolj, ki jih tepejo v mladosti sošolci, bolj rata je neprebojni jopič stari. Točno to in to je Marko Žerjal, ne? Direkt Marko je to. Ampak, veš, kolikrat sem, zadnjič sem srečil kolega, ki mi je rekel, ja, jaz sem bil ta,
ko sem Marko tu rekel, ne začne, a ti si bil ta, je bend, jaz sem pa rekel ta, da ni neha, ne? Tako da sem se srečala on, ki ga je spodbudil in jaz, ki ga konstantno režem, ampak ga moram pohvaliti, da se je naredil dečko v teh letih, ne, ustrajanja, ne. Ja, ono, kot tank je, stari, sam ruži. In ampak tak je kot ameriški tank. 14 ameriških je za enega nemškega, ampak pizda jih je sam več. Pa nekat nočjo. Nekaj lahkih proizvaja, veš, sam masa, masa. Ampak čak, vprašanje je bilo, kak bi se teh debilu znebil, ne? Ja, pa bolj nasplošno, ne sam politika, ja, recimo v službi, ne? Nasplošno jaz mislim, da inteligenten folk mare nehat fukat te glupe tipe in babe, stari moj, ko oba vema, da mama midva skupne kolege in različne in kolegice, ki imajo partnere, ki so tupi ko noč, ampak so hudi in se razmnožuje. Ne vem, zakaj smo dovolili 18-letnikom načrtovati familije, stari, ki prej, ki jih naredi, je večji lore, ki so statistično gledane, ki se jim mudi. Zato, ker njihova življenjska doba ponavad ni lih najbolj dolga, ne? Misliš? Ja. Veš kaj, mene ne moti, naj se folk razmnožuje, ne. Pa tudi lepi ljudje me ne motijo, dokler ne spregovorijo, če niso ravno fajn ljudje. In sploh ne vem, kaj bi zdaj ti rad naredil, prepovedal bi folku imeti otroke pred 18. Tako, ko imaš volilna udeležba po 18. letu, lahko imaš otroka po 25. letu. Volilna udeležba bi mogla biti pri 30, stari moj, da si mora zaslužiti malo pred, lahko butneš, kar hočeš butniti. Ampak ne, sam kaj pa, če da ne bi bilo z leti pogojeno, ampak bi imel en kviz, en test, ki bi ga mogel rešiti in če ti ga rata rešiti, lahko glasuješ, drugače ne. Je isto vlog naredil za familije, da rabiš en test narediti, recimo, a znaš zamenati pipo, pizdak, ali pa nekaj, star, da je nekaj praktičnega, ter nekaj splošnega, pa kak se smeš? V tišini. V tišini, ja. Meni je najbolj bizarno, by the way, da sem idva prek Skype-a menima. Jaz na enemu podstrešje, ti zgleda, kot da se ne postreši, ampak si danes v tvoji sobi. Če Guevara imaš odzade. Sem upal, da tega ne boš omenil. Ampak seveda sem. To je bilo darilo za 18. rojstni dan, tako da je 10 let staro. Nima zdaj nobenega pomena, ampak zgolj darilo ljudi. Gre mi na živce, ker imam te neke simbole razno razne, ki so mogoče politično zlorabljeni, ampak nima nobene veze z mojo politično mislijo. Če veš, kaj mislim. Vem, kaj misliš. Nisem to mislil reči. Sam zanimivo mi je videti tole delovanje zdajle. V čem smo se znajdli? Čakaj, še moramo to fucking nadaljevati, to vprašanje. On je napisal, ostanite cool, se naročim na kakšno kravico naslednjič. Lep pozdrav Živko T. Ko da Bergant, ko bo kravica naslednjič, se Živko že prijavlja in daje na seznam. V jeseni bo. V jeseni, za ujuho neki, ne. Ja, ja. Dobro, ja, to so bila naša pisma bralcem. Ampak, ej, kaj misliš, da bi lahko, viš, kaj sem izgrunto enkrat, za stand-up biti bolj kaj ne, ampak da bi, če dohter vidi, da sta oba starša glupa, da sam da on ima ta malo nekaj inekcije. Otroku? Ja. Zakaj pa ne bi njima dvema dal inekcije in otroka v posvojitev? Ker je prepozno. Ti si ful krut, Gašper. Svet ne deluje tako, kot živali na kmetiji. Ampak lahko v teoriji oba vemo, da to ni možno. Ampak sem tako, včasih fantaziraš o stvari. V teoriji ni budal. V teoriji ni budal, ampak v praksi je budal. V praksi pa pride, stari, in to je ta razlika. Pa, ko si ti za teorijo in prakso? Si bolj pragmatičen tip ali bolj teoretik? Ker recimo gimnazija te more naučiti, da je teorija enakovredna praksi. In ti si tudi študiral arhitekturo, kjer se teorija enači s prakso, ne? Ja, žal je na arhitekturi to še bolj res, kak je druge, ki je bolj, ki ne teorije, prakse pa bore malo, ampak jaz sem vedno bolj za prakse, ker v teoriji, res, praksa se večkrat pokaže kot bolj pomembna, kot pa teorija, ne? Vsaj, kar jaz vem, se veš, da v stand-upu v teoriji
vsak nekaj ve, pa vse so pametni, poprej pa do prakse in kar naenkrat zataji tiste teorije na polni črti. V teoriji je tudi žerjal smešen. Ja, a zdaj ga sam to, kad umenješ, ki bi rad shout out dobil. Ne, rad bi ga, ne, se ga ne moreš uničiti, njega se ne da. Ne on moš ga uničiti, stari. On je hujška bacili, vjela spis, da ja. Bacili v straji, ne glede na temperaturo, ne glede na vlago. Ta hudič bo preživel vse. Je, sem pa govoril prej z njemu. In kaj pravi? Ne vem, kaj ga nisem poslušal. Jaz se sam delam, da ga poslušam, zato ker vem, da mu je ful hudo, če se lahko z mano pogovarja. Kaj on se s tem ohvali, veš? Vem, jaz si, ti si njegov vzornik, še vedno, ne? Kar jaz ne dojamem. Jaz pa nisem videl, da on, mislim, da kar kol druga gleda, kot kako saditi paprika pa čilije na balkonu. Ne, veš, kaj mi je všeč pri njemu, ker on se loti stvari, ne, proba, ne, tip je naredil katamaran, stari, iz dveh nekaj, čeprav zgleda nek glup model z Kopra, je pa grozen on je teoretik, recimo, evo, on je totalno računalnik, ne. Ja, on živi v Kopru, ampak v resnici bilo vse eno, če bi živel v postonski jame. Ej, sam to, dajmo danes razložiti, danes nimamo gosta, zato, ker smo v karanteni, tako kot vsi, in smo rekla, laže se mi dva dobima, ker že tak ni bilo to niti lahko, ker pa da še enega kličemo zraven, pa imamo pol prek Skype-a trojčka in pa se jaz se tle javljam iz Štajerske, ti se iz Primorske. Ja, bolj podrobno iz Krasa. Ampak itak so nam ljudje po prvem podcastu rekli, a vi dva sploh rabta goste, ker Bogi Bojan ni prišel do besede. Zdaj ne vem niti, kaj bo z njihovim koncertom, ne, v aprilu, 9. aprila. Veš, da sem parkrat pomislil na njega, ki sem... Med drkanjem ali. Ne, ki se je začelo to s korono, se neko vidiš, Bojč pa ne bom mogel imeti koncerte, Bog res obstaja. In... In zdaj ga ne bo. A si ti kaj bojiš za jesen? Mene delec vsebno ne skrbi toliko... Ko me pa skrbi za jesen, ker če pa jesen se to nadaljuje, bomo pa fucking vse brez denarja. A jaz mislim, da tja do naslednjega marca bi znal preživeti z nekimi projekti čez poletje še, ja. Ampak me ne skrbi. Veš kaj, jaz bi še vedno ostal ta teorija praksa, ker zdaj gledam te malo bajte, zdaj sem gledal bajto od Mesija, ima nek pentagon, ima neko okroglo bajto, ja. In me zanima, zakaj te novo gradnje pira nobena ni tako, da bi neki bila ekstravagantna, nekaj umetniškega, da niso sam te neke kocke, kvadrati, pravokotniki, veš, zakaj ni nekih takih, ne vem, tako, da tako manjka pol hiše, ne vem, nekaj, da je drugač. Zakaj tega ni? Niso arhitekti pogumni, a investitori tega ne dovolijo, a zakonodaja tega ne dovoli? Mislim, ne vem točno, kaj si videl, pa s čemu bi ti to primerjal, kar si videl, ampak jaz dosti, kaj zdaj gledam te real estate agente iz Hollywooda, je še ful je odvisno od tega, kdo je naročnik, kaj hoče. Ne? Ko bajta je najbolj odvisno od tega, ali se arhitekt pa naročnik lahko zmenta, da naročnik nima pojma. Predvsem je to, ker večina ljudi, ki hoče graditi, zelo redki imajo okus ali pa smisel. Poglej pečečnika bajta v Kamniku. Tiste zlate fucking jajce sred pola na desni strani. To je nekaj najgržga v Sloveniji. In jaz sem opazil, naprimer, da bolj, ko se ljudje bogati, bolj imajo radi ta baročni tip, tudi tale. Trump je fucking na zlato. Ena knjiga, en arhitekt napisal, ki je bolj, ko ne se gre v tem, da je Trumpa prepričval, da en hotel ne sme, kaj je v New Yorku, v Manhattanu gradil, da ne more biti zlat cel. Ja, to vem. Je, ful se, jaz sem tako videl, bolj ko maj gnarja, manj maj fucking okuse. Sam kam lahko greš, veš, če imaš cash in ne razmišljaš dosti, poj razmišljaš, da bi pač neki več je pač barok ali kaj, renesansa, ne vem. Kot prvi se imaš prilagajati okolici in tle velik problem, ker ljudje niso pripravljeni to delati, sam zato, da izstopaj, bajta ni namena na temo, da se ti šopiriš, bajta je namena temo, da se ji ne opazi, dokaj nisi ti noter oziroma v bližini. A veš, jaz sem čas prekrivo strehe, pa žlebove dela stari, jaz sem tako megalomanska sranja videl. Zakaj nisi ostal v temu? Zato, ker sem se navilčil, ker sem pauziral pol šestih ustaviti, pa ob 11 hoditi domov, pa mi 2 soboti v celom letu frej. Zato. Pa nisem bil ful dober v temu.
Mislim, znam kaj, ampak pač bomo realni, staj, ne mora biti človek realen. Ja, Gašper pa realnost. Praksa in teorija, a ne? Točno to. V teoriji zelo realen človek. Ej, a lahko jaz da dam eno temo? Dej. A si videl, kaj je ta Inja? Ja. Si to videl, stari moj? Kot prvo, ta beba manj zgleda, kada je tik pred temo, da bo na cesti, ker je bipolarna v Ameriki. No. In nek... Toliko Gašperjevi realnosti. Ne, zdaj ne. Glej, manj ne zgleda. Star, čakaj. Ne boš kaj preskoči mojih tem, ko tep ni zanimive. Jaz pa lahko v fucking hišah varim. Meni se ona dopade. Nočem jo čimpat. Vidva, skup bi bil en normalen folk. ali pa če trojno fuknjen, ne zdaj. Ja, manj zgleda učteka na čist, stari moj. Manj je bilo najboljši brati komentarje, ki ti jih priporočam, da jih bereš od spode. Ka folk tej pički piše, kot prvo je res, je v Hollywoodu in ne more delati zdaj in ne more nikamor, kot, ampak to ni zdaj naš problem. Ti si šla slediti svojim sanjam in reče se jim sanje, se prav realnost je full fucking malo zravno in nisi neč parala in to so te bejbe po moje, ona je manj tipičen primer bejbe, ki je šele zdaj ugotovila, da a ja, stvari niso zastonj. Ki skozi nekdo nekaj fucking plačuje, zastopiš. Ja, ne, samo čom... moraš vedeti, da tega stanja, ne, v katerem smo se vsi najdli, noben ni računal, da bo. Maš folk, dajem 30% na stran, ok, tu so pač neki urejeni Slovenci. In pa smo mi hazarderi, pač, ko zapravimo vse, oba dva veva, koliko denarja sva oba dva imela kdaj, in ti veš, ki ga imaš, jaz fucking nimam ideje. Razen, da imam motor v garaži, to je edini... pač metaforičen prikaz mojega denarnega stanja. Zdalo nijem pojma, ki je. In jo popolnoma štekam. Ne? In pač, ne vem, kaj, ti jo zdaj obsoješ, ali kaj bi ti rad povedal? Jaz ne obsojam nič. Meni je vseeno, zato ker je naredila do te mere, da jaz ji ne bom nakazal. Jaz bi sam rad povedal, da s temo frise pa s tej postavi se lahko prifafaš do enega fleta za en mesec. Oh my god, Gašper. Ampak, ni to najbolj glavno. Glavno je to, da ta bejba, ti imaš 20,000 SP-jevc v Sloveniji, ki ne ve, kako bolite preživelo, imajo tudi familije in imajo realne probleme. Tvoje probleme niso realni, ti si v Hollywoodu v stanovanju, ki je od nekoga. Ja, ne moraš in kamer, ampak pizda malo študire, ker je, meni je najbolj svinjsko bilo to, da ta pička noče vprašati svojih staršev, ki je pod častjo, ampak bo neznance vprašala za cash. To sem slišal, a je to ona izjavila, da je ona pod častjo staršev? Ok, to tam je malo zelo sebi privlečena, ker to, kar je naredila, so starši definitivno videli. Pač, ne, tako da je... ne, jaz imam občutek, da niso, da so starši dovolj pametni, da je ne spremljajo. V slovenskih novicah je bil članek o tem, posod je bil, pač vsi vejo o tem, tako da ni moglo iti mimo, razen če si res napol slepa oseba, ki ne gledaš in imaš vključen prav filter, da ti Inja Zalta ne kažejo oči niti v časopisu, v kar dvomom, da obstaja. Papič, ne bi verjel, dokot lahko gre zanikanje otrok enih staršev. Bi spet omenil eno ime od komika, pa ne bom. Nima veze z alkoholom, no, sem to. No ja, ampak, lej, meni je to bilo, to mi je bilo, jaz sem to ob 7 zjutraj mi je vrglo ven, ko sem se zbudil pa pogledal, koliko je mrtvih v Sloveniji od včeraj zaradi korone, ker pač stavim rad in manj s kolegi stave na to. A ti kje staviš na to, koliko jih bo umrlo? Ne vem, ne razmišljam sploh o tem. Rad stavim, ampak ne o realnih stvarih. V glavnem, to mi je fuknilo ven in jaz se toliko smeja. Stari, se sem mogel verjeti, da je nekdo toliko prišvasan. A veš, ko to je neka narcisoidnost, da ti misliš, da te mora da svet pomagati zato, ker si ti ujet v problemih. Nisi fucking edini, imaš šansa, da to ful ljudi vidi in zdaj izkoriščeš to, zato, ker si v totalno svojemu svetu igralskemu, ko misliš, da je tvoje delo bolj pomembno od vsajega drugega. Za moje pojme, imam tako zgled. Pa jaz ne vem, mislim, zdaj, jaz se ne spuščam, kaj si folk misli, dokler sem tudi jaz čuden, pa ti si tudi čuden in imaš res, lej, kaj si ona misli in zakaj je to še? Meni je sam žal nje, da je šla to narediti, ker je imela res dober renome,
In je igrala. A si eno... kdaj gledal igrati, stari moj? Pa, ja, sem jo gledal, ja, valjda. Pač meni ni šlo, meni je ok. Ja. Pač ne bom rekel, da zdaj ne vem kaj, ne bom rekel niti, da je slaba, pač meni je ok. In sploh definitivno pa je lepo oziroma ima nek te oblike take privlačne, svoje vrstne. Ampak... sorry, ker se spet prekine, ampak kaj če mi dva povabimo v goste? Pa je dal vsak 5 evrov. Tako, ali to sem mislil. Toliko pokvarjen sem, da sem to že razmišljal. Sam nisem si upal tega reči. Ja, dejansko bi lahko po Skypu. Ampak moraš vedeti, da je darovalo tako 600 folka 700. Po mojih zadnjih informacijah, no 700. Tako da pač en folk je podprl, meni se zdi cool, da če gre nekdo v tujino, sam sem bil v tujini in vem, koliko je bedno biti sam v tujini. Papič. Manj je cool, če vzeme ta gnar, pa prije pol domov. Ne, da še kar sledi svojim sanjem pol v Hollywoodu, stoj magnarje, ker pol se pa fucking jebi. Jaz se pa ne strinjam, star. Jaz pa s tem gnarjem mora ona nadaljevati. To je ta polni... gnar, da ona ne pride domov. Madel, pa to niso njene sanje, ampak s projekt 700 ljudi, ki so to onemogočili, brez da bi to vedeli. Da, pa si veš, pač, dal si ta cash in zdaj, si, oni, ki je dal cash, ga je dal prosto volno. Kaj ona naredi z unim cashom, ali gre zdaj čez cesto in si kupi coke, who gives a fuck. Pač, dal si ga je. Zakaj ona tu naredila? Očitno je res bila v stiski in verjam, da je bilo tu ful težko narediti, ampak je naredila. Ja, meni se zdi, da bi lahko naredila kaj drugega, lahko bi kaj ponudila recimo za cash, ne vem, bom odpela, ne vem, naredila bi nekaj kreativnega, ne, samo reči, da mi plis cash, se strinja. Lej, sorry, ne? Papi. Od kdaj slabi igravci v Hollywoodu, ki rabi cash, ne fukaj več v porničih? Kje so stari dobri časi? ja, ne sej, lej, ti si realen, jaz sem pač entuzijast. Romantik. Romantik totalen, ne. In jo definitivno podpiram pod tem, zato, ker kaj boš delil v Sloveniji, brez veze. Lej, bila je v vodilni najbolj gledani ali pa top 2 teh serij slovenskih in je uspelo. In je šla ona zdi tam na tej talent vizi, ali ko se reče. Pač ona zdi ne more delati drugih dela. Veš, kaj folk govori, peti dela, to ne moreš, v Ameriki to, ne moreš. To razumem, da ne more nikamor, da je ujeta. Ampak, Jesus fuck, stari moj, če greš v to, da delaš nekaj, za kar si kao talentiran, pa slediš svojim sanjem, dej bod malo pripravljen za nekaj čas, mislim, ona je šla tja investirati svoj čas, totalni čas in totalni cash. Ti, ko greš tja, ona je mogla vlagati ta cash v nekaj, razumeš? Ni tega ona v sebe. V sebe in vnaprej, pač v promocijo. Čakaj, papi, pa vsak podjetnik, ko vloži 20-30 juri v svoje podjetje, pa mu ne uspe in je na točki, ki nikamor ne more, zdaj lahko prosi druge, da ga reši iz tega sranja. Ja, podjetje tudi delajo, sem dajo nek svoj delež v podjetju, pač zato, da lahko rešujejo. Sem kaj ne je ona, da pol prihodkov, ne, agentu, ne vem, to, kar delajo pri fuzbalu. Pač to je edini način, da ti njej pomagaš, da ji daš, lahko bi kdo jo poklical, bi rekel, le, jaz ti bom dal 10 čukov, ampak, ko boš enkrat uspešna, mi boš to vrnila krat 10. Vse, točno vema, kak vračajo ljudje gnara, ne? Z mukoma in srcem. Ja, ampak oba vema za ljudi, ki so dolžni vsem. Ja, sej. Kaj jim bo enkrat ratal, ampak bo jih pozabili na to. Ne, ampak vrede. Le, je še vedno, manj ne spremenim mnenje to, kar je naredila, ker se mi zdi res tupo, ker se mi zdi tuk narcesoidno, da fucking, ni, a veš, ko se ljudje, ki jim vse skozi sam govori, koliko so fucking dobri, pa pametni, pa odlični in jih noben ne štopa, ko pride do takih zadev. Zdaj, John Travolta, jsi ti gledal njegov fucking Instagram? Ne. O, to moraš vedeti. On je model, ki več kot očitno nima socialnih veščin. Tip ni zrastel od prvega filma. Neč. Še zmeri živi od tega. On je 12-letnik z pilotskim izpitom. To je on. Se strinjam. In je glup ko noc, star, in je fantastično to gled. On je kar weirdo, ne? Kar, zlo. No, ampak dej, zdaj ti dam dvostavčno poved, 2 dvostavčni povedi in je zalta. In je zalta. Sem mislil, da je bilo dolgočasno te spremljati na Instagramu, ko si se sam slikala.
in ugotovil, da je lahko še bolj glupo te poslušati. Zato igralcem ne smeš dati variante, da govori svoj tekst, ker je butast večinoma. Kaj sem mislil? Neč nisem mislil. Ampak, veš, da te pogrešam, moram te priznati, da te pogrešam. Dobro, dobro, daj, pustimo te osebne. Ne, čak, da ti razložim. Daj, imam tle psa, ki ima imel Don in se mi je že parkrat naredilo, da ko je začel laufati kot zmešan, sem ga začel papi nazaj klicati. Jebi se, stari. Ne, to mi je ljubka, ni bila slabo namirna. Da, že v redu. Daj, povej mi, ko preživljaš te karantenske čase? Ja, dva dni sem obrazoval drevje, potem sem kure klav, sem prase klav, oziroma pomagal klet. Pač to, kar virus ne ubije, si ti se potrudil, no? Mislim, mene bo prej ubil dolg čas, kaj pa virus, pa moje. Mislim, vse se bojiš, stari, mislim, tak, za našo starostno grupo je manj nevaren, kot za tiste, ki so starejši. Ful je bizarno gledati Italije, stari moj, koliko imajo mrtvih, In kao vse se dogaja. Jaz sem gledal, da je župani pizdi in kura spošiljajo ljudi. A si gledal ta posnetek? A videl sem, da so v Valenci, v Španiji to naredili. Pa mesto... Ne, imaš zdaj, mislim lahko, da jaz sem na mute poslušal, ne, tako da lahko to, da je bil iz Španije, ampak da so župani... na mute sem poslušal. Mislim, ko si gledal, sem. Ne? Bravo si. Okay. Bravo sem, ampak je bilo v angleščini. Veš kaj, če rečeš, bral sem, ful bolj zveni verodostojno, ker gledal sem. Veš kaj, bral sem o tem. Sem bral. Ampak najboljše bilo manj izjava, ki je tako. En župan, slišal sem, da obstajajo mobilni frizeri. Za koj kurec, kdo te bo gledal zdaj? Nehite. A že, in jih iz ulic spravljajo, ono ping-pong igraje na okolj. En folk res ne dojame. Jaz upam, da do poletja od tega konc, ker... Ja, jaz mislim, da bo do konca aprila, upam, yeah. Ampak kako se pa biznis zalaufa, mene ful skrbi naš show biznis, da bo inflacija dogodkov in ponudbe. In pol bojo letavali eni modeli, noben ne bo imel cash, a mi bomo itak mogli delati pod svojimi običajnimi pač cenami. Govor zase. jaz bom dvignil. Ja, jaz upam, da bo boljš, ampak in pol bo uletelo ful enega noga folka na sceno, tako kot se itek zmer zgodi, pač jeseni, ampak zdaj mislim, da bo še bolj in pač spet bomo mogli čakati, da te nehajo delati in pol normalno naprej. Jaz, to se ne upam neč trditi, kaj bo, ampak se pa upam trditi, da bo ful ljudi šlo v teh parih tednih narazen. Na kitajskem, stari moj, je ful, ful bolj očitev po temu virusu. Res? Po karantenah, ja. Pa kaj ti misliš, da si dva tedna zaprt z babo, ki že itak ne maraš? To se ti sfuka. Jaz sem čakam prvi, da bo na prvem programu enkrat rekli, danes je bila peta žrtva korone, ampak ne zaradi bolezni, ampak zato, ker je enma se odfukala, pa sem že eno finto. Ker to bo tudi, to so tudi žrtve korone. Na nek način. Ja, posredne žrtve korone, oziroma karantene. Ne. Veš kaj, jaz tega sploh ne spremljam, ker se mi ne da. Ker itak, ko bo enkrat konc, bom dobil poročilo in bom točno vedel, kaj se je zgodilo. Ja. Ker da zdaj spremljam. Sem pa zdaj, preko si omenil Kitajsko, danes sem videl band iz Japonske, ja. Ki poje pesmi od Gorana Bregoviča, Mesečina in podobne, trubaške pesmi Japonci. Očitno je korona premalo pobila. Ej, briljantno je. Ko vidiš, kako oni pojo te srpske pesmi, jaz sem joku. Ti bom poslal pol link, tako da tudi folku predlagam, napište Mesečina, Japan, noter, smeh zagotovljen. Drugač pa, jaz berem. Bereš ti kaj? Ej, zdaj le berem eno knjigo v biznesu, zato ker... Smiljan Mori. Ne, ja, Smiljan Mori. Ja, pravljic ne berem več. Ampak zdaj le, ker padaj delnice in bojo še po vsej verjetnosti padale in nepremičnine bojo moje padale, malo hočem se izobraziti. Tak, jaz bi to dal za naslednjo vdaje, naprimer, da če se kjerkoli na spoznam na borzo ali pa na kup in prodaj delnic, na vlaganje, na sklade, na ITF, kaj že. A? Ti nekaj povem. Ja. Za te borze... Pač, ne vem, brav sem, nisem slišal, brav sem, da imaš zdaj te super računalnike, ki so res ekstremno hitri ja.
jih ful velika podjetja najemajo prostore in kupujejo čim bliže borzi, in pol računalnik sam zazna mikrospremembe delnic, in ko pade, kupi, in ko se dvigne, proda. In to dela res na mikroravni, fulkrat na dan, in klapa služi, ne vem koliko keša, in sploh ne more to, da boš ti klicaro, tako kot se včasih pa kupovali delnice, pozab, stari. To se sploh ne splača. To se lahko greš sam, če imaš te super računalniki s neka multinacionalka, če ne še zmer boljš, da si frizer, stari, bo več keša, po mojem. Ne, zdaj le moraš računati, da bo vse je padlo za 20-30 stolička, ampak ful je možnost, da bo padlo tudi za 50%. Ker če se tole srane nadaljuje, ker zdaj imamo dejanskega Black Swana in se ne naredi tak pogosto, in tole lahko gre res v franže, tak da save your money, papič. Ker lahko da už, jaz bi prodal na tojemu mesto, tako je motor, ko ga lahko. Ne, jaz pa ne bom. Zato, ker zdaj bo šel za, to je najslabše narediti, da zdaj prodam motor. Na spomlad ga prodaje, bo na poletje. Ma ne, veš kaj je fora, da je nov, ne? In nov, ko prija z trgovine, je najmanj vreden. Manj bom zgubil, če ga prodam čez 3-4 leta, ker bom imel še v živu, in bo manjša ta izguba, kot je zdaj nova cena in cena mojega. To vprosti ni logično. Zakaj? Kot prvo ti je padla cena za 30%, ko se ga sam čez vrate pelo. Exactly. Ja, ampak v del treh letih, gde si ti svoj užitek si dal lihkar cene na njega. To nima z realnim stanjem nič. Ja, meni to pomeni. To, da te pomeni, nima euro znaka od zade. Tvoje čustvo se irrelevantna. Jaz tega ne bom prodajal, okay. Ampak ker bo toliko nižja cena, bo mene manj bolelo zaradi mojega užitka. Sam aha, to je pa drugo, to je pa drugo. Ampak še vedno ker to, je... To si dobro, tako ga kupiš, ko jaz dam roke gor na njega, zgubi 30%. Ampak je praktično nov, koliko bo pa starejši, bo zgubil, ne vem, 60-20% in bo ta izguba, glede na to, koliko ni nov, manjša, kot je zdajšnja izguba, tako ko ga kupiš. Ja. Če ima to logiko, ne vem, če, mislim, če veš, kaj hočem povedati. Ne vem, mene dansko skrbi zaradi tega, ker bolko virus bo ljudi uničila kriza. To pa se nekaj bojo naredili. Pač, lej, itak cash ni nič drugega, ker samo pretvorba časa, znanja, dela, moči. Ja, ja, razumem, ampak ti in časa in znanje ne moraš nobenmo dač, če ne moraš do njega nikakor. Mislim, stvari, ki jih dele delamo, super, to je to lahko preko razdali dobiva folk in dobi nek content, rečemo, ampak realne obrti pa to bojo pa nasrkele. Kaj pa je realna obrt? Recimo sliko pleskarstvo. A zakaj bo pa to nasrkalo? Vse še zmer bo en rabo nekaj prepleskati. Ne, je že nasrkalo, stari, obrtniki ti ne hodi več, noben si ne upam kamer. Zdaj so ful po ceni, by the way, obrtniki, folk še zmer dela, in ki ima zdaj kaj na bajti zavditi in ima cash, ja. Zdaj delajo. Ker pridejo ja. Ful po ceni. Ne sam to, stari, jaz sem prej grunto, ker sem bil na pumpi, ker zdaj greš pač vsak po sebi noter, ne? Po moje izdele za ropere idealen čas, sem jaz razmišljal in potem se pogovarjal in me da zdaj ful ropa išta cune. A res, ok. Ja, mislim, se, aj kaj bolj enostavnega, da ti priješ noter in itak si sam not in ropaš in greš ven in to je to. In če še hočeš, da noben ne prije za tabo, not sam direkt predn se vrata zapere in kihneš v unga, ki tam čaka. Ja, se vem. Ne, mislim... Sploh ne rabiš pištole, sam prejdeš not pa rečeš, jaz imam korono in če me daš vsega gnarja, bom preskočil to okence. To je folk delu v Ameriki, ko se jih policaji ustavili, niso dali šipce, da oni so sami napisali, I have corona. Yeah. Ja. Le, jaz ne razmišljam dosti na splošno, itak, ja, se strinjam, ampak niti o tej koroni in rajši zdaj ta cajt vlagam tu, ker nisem mogel delati ta cajt, ker imaš pač tekoče projekte in od njih živiš. Yeah. In meni zdaj ful sede ta cajt. Jaz zdaj lahko preberem knjige, pogledam predstave, ki so odprli zdaj. MGL je odprl svoj YouTube kanal, drama daja gor premiere na YouTube, baza slovenskih filmov je odprla slovenske filme. Tako da dete se zdaj neumen folk plis izobraziti v slovenskih kulturi, filmov in gledališčih. In pišem, ful pišem. Mam, veš, jaz sem bil v Idri, jaz imam materiala zapisati.
Ja, ampak zato nisi rabil počitka, ti že imel počitek prej. Ja, jaz tudi stari, ful dejansko mi je ta, meni je to relaksacija zdaj, kar delam. Jaz te prve dva dni, ko sem sam drev je šel obrazovati, sem pozabil na vse sranje. Sploh nisem videl za korono, če bi sam rekel, da sem na vikende. Veš, kaj sem naredil? Po petih, ne, po desetih letih, odkar živim, 13 že, odkar živim kaj v Sežani, sem si spucil sobo, ampak ne ono, pobrisal prah, vse papir, ves papir, tone papirja sem vrgu stran, vse neke plastične spomine, bivših zvez, bejb, česarkoli sem je, vse sem vrgu stran. Jaz imam zdaj sobo skorka z Ikeje in mi je ful, prav, ne da mi je padel kamen od srca, ampak z glave mi je nekaj padlo. Se počutim prav osvobojenega, ko sem to naredil in tega ne bi nikoli naredil, če ne bi bilo te karantene. Ja, jaz sem v nedelo, danes, ja, danes ni nedela, sem prav grunto, kaj je danes za en dan, ampak jaz sem v nedelo nekaj delavnice pucal in spucal, da po moje 50 let nim bem pucal in zdaj je, kada je nova. Se pravi, da v tej pač bedi, ne, ki jo imamo v biznisu, nas je država saj zamo zaposlene, ker mi dva sva kratkoročno rešila. Yeah. In smo se lahko posvetili nekim svojim koničkom in recimo nekemu osebnemu obračunu. Tako. In kar ni slabo, ne. Po drugi strani, delfini nazaj v binetkah, Kitajska na termokameri končno modre barve. To je lepo, čisti stari. Čisti zrak severni Italiji. Sej si videl, da smo sneg dobili marca po dolgo časa. Ja, meni je to. Veš, meni se zdi, kot da je ta koronavirus antibiotik zemlje. Ja, res, to je drugače ful dobro. S tem bi jaz zaključil, če se odkrite. Koronavirus, antibiotik zemlje. Hvala, ker ste nas poslušali. Dejte nas všečkati oziroma se naročiti na YouTube kanalu. Dejte nas deliti, pa dejte nas poslušati naprej. No. Čau! Čau! Dejmo jih spoznat, preden bojo pozabljeni.